niso bili vedno tako zdravi in sijoči. Nasprotno. Na to pa sem začela uporabljati šampon in balzam Pantene Pro V, oba obogatena s provitaminom B5. Najprej si umijem lase s šamponom Pantene Pro V. Provitamin prodre v lasno korenino in tako neguje las od korenine do vrha. Na to uporabim balzam Pantene Pro V, ki pomaga preprečevati cepljenje konic. Zato so moji lasje zdravi in sijoči. Prvi šampon Pro V, ki neguje lase. Za lase sijoče od zdravja. Poskusite. I'm a skid man! Aktivna varnost pešcev.